Lepo pozdravljeni. Tokrat se javljamo iz Andragoškega zavoda Maribor, Ljudske univerze. Predstavila vam bom programe, ki so namenjeni tujcem, migrantom in priseljencem. Najprej pa kratko o našem zavodu. Andragoški zavod Maribor je javni zavod, katerega ustanoviteljica je Mestna občina Maribor. Smo zavod, ki prvenstveno namenja pozornost ranljivi ciljni skupini. Tradicija našega delovanja pa sega vse v leto 1922, tako da čez dobro leto praznujemo že 100-letnico delovanja. Kot sem omenila, naša skrb so ranljivi, tako migranti, brezposelni, kot tudi priseljenci, ki se soočajo z jezikovnimi, kulturnimi in socialnimi ovirami, zaradi katerih je njihovo učenje in vključevanje v družbo težko, zapleteno in predvsem dolgotrajno. Ta problem pa je še toliko večji, če so ti ljudje tudi manj pismeni, to se pravi v svojem maternem jeziku, in zato smo tu izobraževalci, ki moramo razmišljati in tudi ponuditi nove metode, pristope in izobraževalna orodja. Tako smo razvili model migrantskega mentorstva, projekt Erasmus+, ki smo ga že izvedli in v katerem smo usposobili 3 migrantske mentorje, ki so poučevali temeljne veščine, to se pravi temeljno pismenost, matematične spretnosti, IKT veščine in socialne kompetence v vseh partnerskih državah. Naši partnerji so bili tudi iz Nemčije in Italije, Andragoški zavod Maribor pa je bil tu vodilni partner. Ti mentorji so potem nova znanja prenašali na nove migrante, ki so prišli, in se usposabljali v 4-mesečnem pilotnem programu, tako da smo vključili kar 11 migrantov. Kako smo to izvajali? Pilotni program in preizkus v delovnem okolju smo spremljali z metodo vodene refleksije. Migranti, mentorji in ostali sodelujoči migranti so s pomočjo vprašanj ocenjevali različne vidike pilotnega programa in tudi delovnega preizkusa. Na podlagi vodene refleksije smo tako izdelali učni načrt, kurikulum za migrantske mentorje, nasvete za izobraževalce in tudi priporočila za delodajalce. Ker so vsi intelektualni rezultati projekta nastali ob aktivnem sodelovanju migrantov, mentorjev, so izobraževalcem in tudi delodajalcem ponudili dragocen uvid v potrebe migrantov kot učencev in kot delavcev. S projektom smo deležnike spodbudili, da v novi luči spoznajo migrante kot učence in seveda delavce ter člane naše družbe, kar je ključnega pomena. Tu je predstavljen fotoutrip migrantov in pa tudi mentorjev, ki so se usposabljali skozi procese izobraževanja in pa seveda zaključek usposabljanja za migrante in zaključna konferenca, ki smo jo izpeljali ob samem zaključku projekta. Drugi projekt, prav tako Erasmus+, pa je model podjetništva za begunce in migrante. Lahko bi temu rekla, da je to neka nadgradnja prvega projekta. Ta projekt sedaj je še v teku, teče. Projekt EMMR, model podjetništva za begunce in migrante, pa se ukvarja s socialno in ekonomsko integracijo migrantov v partnerskih državah, Španiji, Turčiji in Romuniji. Nekateri partnerji so vključeni v projekte socialne integracije, drugi pa izvajajo projekte s področja podjetništva. V projektu tako združujemo naše izkušnje kar v 4 modulih usposabljanja. Osnove jezika in komunikacije, digitalna pismenost, podjetništvo in e-podjetništvo. Za vključevanje mentorjev v te module usposabljanja želimo nanje prenesti najprej ključna znanja in kompetence, da se bodo lahko v državah gostiteljicah postavili na noge in postali aktivni oblikovalci lastnega življenja. Fotografija prikazuje utrip partnerskega srečanja v Turčiji in pa tudi v Mariboru. To pa niso vse aktivnosti oziroma projekti, ki jih izvajamo pri nas za tujce in migrante, ampak izvajamo tudi druge programe in pa seveda tudi podporne dejavnosti, ki so ključni za uspešno integracijo tujcev in pa migrantov.
Posebno pozornost migrantov in pa tudi tujcem namenjamo prav v svetovalnem središču Maribor. Poseben izziv predstavljajo tako za nas manj izobraženi tujci, ki so poleg jezikovnih ovir srečujejo tudi z negotovo situacijo na trgu dela in seveda z nižjimi kompetencami. Prav tako imamo vključene tujce in migrante v projektu svetovanja zaposlenim in tu beležimo kar lepo število tujcev, ki jim pomagamo predvsem pri vključevanju v formalno izobraževanje, jim svetujemo glede izpitov, iz znanja slovenščine in jim nudimo pomoč pri zastopanju in pri postopkih vrednotenja njihove izobrazbe iz matične države. Migrante in tujce srečujemo tudi v središču za samostojno učenje. Največkrat prihajajo k nam, da se učijo slovenski jezik s pomočjo mentorja ali s pomočjo e-gradiv. Veliko pa imamo migrantov vključenih tudi v osnovno šolo za odrasle. Lahko rečem, da beležimo zadnja leta polovico vseh vključenih. Prihajajo pa iz različnih kulturnih okolij. To so iz Sirije, Kosova in Eritreje. In pa še bi lahko naštevali mogoče kakšno državo. Dober dan. Najprej bi se vam rad zahvalil za priložnost. Ime mi je Haftom, priimek Narasa. Star sem 32 let, prihajam iz Eritreja. V Sloveniji živim 4 leta. Delam pri Nigrad. Imam ustavno službo, želim končati z osnovno šolo. Z učiteljice so vse prijazen. Tudi velika pomagajo učiteljice za Andragoj zavod in Mladinska kultura center tudi. In tudi pogovarjam se s prijatelji, gledam televizijo in slovenščina jezik je težko, ampak vedno, če znova berem, pa počasi bo. V Sloveniji je vse v redu, ampak primer jaz imam družino, zdaj 4 leta pa žena in 2 sina imam, 4 leta smo ne videla. To je za mene včasih, to je resno. Pa minister zdaj počakam mogoče ta leto, kak je bo. 4 leta sem, ne vidim družino. To je brez družine življenje resno, ampak drugače pa ljudje prijazen. Jaz imam rad, koliko je. Hvala Bogu. Tudi ob tej priložnosti bi se rad zahvalil 3 ljudi, gospod Aljoša in gospa Asja, tudi gospodičina Doris. Vsak časno mi podpirajo z besedami, drži se moje strani. Naj omenim še program Uporabna slovenščina za albansko govoreče. To je 50-urni program registra Zavoda za zaposlovanje, ki je namenjen popolnim začetnikom. To se pravi tistim, ki so brez znanja slovenskega jezika in so tudi manj pismeni. Nekako tu mora sodelovati tudi kulturna mediatorka, predvsem zaradi lažjega sporazumevanja in pa tudi komunikacije. Velik projekt je začetna integracija priseljencev. To je ZIP, javno veljavni program učenja slovenskega jezika in seznanja na slovensko zgodovino, kulturo in pa ustavno ureditvijo. To je brezplačni 180-urni tečaj za tujce, državljane tretjih držav, ki jim je pristojna upravna enota izdala tudi potrdilo o izpolnjevanju pogojev za udeležbo v programu učenja slovenskega jezika oziroma potrdilo o izpolnjevanju pogojev za udeležbo v samem programu. Namesto cestnine, avtomobili, namesto cestnine plačujemo kaj? Nekaj si moramo kupiti. Ja. Mimogrede, od kdaj do kdaj velja vinjeta? Lahko velja 1 leto, odvisno kako kupite. Ampak recimo, če kupite letno vinjeto, kdaj jo lahko kupite? Nekaj fotoutripa iz učenja slovenščine. Lahko pa rečemo, da smo v zadnji pogodbi, to se pravi od pogodbi iz 1. julija 2018,
izvedli kar 50 skupin in to pomeni skoraj 700 vključenih udeležencev. Že 2 leta živim v Sloveniji, sem veterinarka po poklicu in Slovenija nam je zelo všeč, ker taka majhna, lepa država, je v Sloveniji in hribe, in morje, in taka zelo lepa narava. Sem zaposlena v svojem podjetju Pet Services in moje podjetje vse za živali, ker jaz sem veterinarka in seveda upam, da bo potem naprej razvili še več naše podjetje in imeli dosti stranok in tako naprej. Ja, planiram. Zelo veliki plan imam. Zelo dosti migranti imajo neke probleme pri preseljenju. Seveda to je prvič, jaz mislim, to je slovenski jezik, ker za življenje, za službo mora biti dobri jezik in zelo dobro pogovarjati in razumeti. Drugič, seveda to je iskanje stanovanja, iskanje službe, za otroka poskrbiti, ker najti dobro šolo, vrtec in tako naprej. Tečaj slovenskega jezika je zelo meni všeč. Zelo dobro pogovarjamo, dialogi v skupinah, pridni učitelji, zelo taka dobra programa, dosti vaj, dosti nekih dodatnih stvari, učbenikov in tako naprej. Jaz mislim, Andragoški zavod zelo dobro pomaga priseljencem pri učenju jezika. In tudi v Andragoškem zavodu je tudi tako služba za svetovanje izobrazbe. Me to je zelo dobro pomagala. In prejšnjič sem bila v Nemčiji, ampak Slovenija je bolj za mojo družino, za me. In sem zelo vesela, ker tukaj živim in planiram naprej naše življenje. Potem so tukaj izpiti iz slovenščine. V sodelovanju z Centrom za slovenščino kot drugi in tuji jezik izvajamo izpite iz znanja slovenščine na osnovni ravni, to se pravi A2. V tem letu pa nekako nadaljujemo tudi izpite iz znanja slovenščine na vstopni ravni A1. V letu 2020 smo izpeljali 4 izpitne roke za 221 kandidatov. Omenila bi pa rada tudi projekt Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. To je socialna aktivacija, Aktivno živim v Sloveniji, program, ki je namenjen za Albanke, kjer v bistvu potrebujejo dodatno jezikovno pomoč ter podporo pri izboljšanju svojega socialnega in pa ekonomskega položaja. Poleg izobraževalnih vsebin pa je za udeleženke predvideno tudi praktično pridobivanje izkušenj na trgu dela, tako da dogovorimo prakso tudi z delodajalci in grejo udeleženke opravljati preizkus k dogovorjenim delodajalcem. Največkrat so to kakšna nega v bolnicah, pralnicah, čistilnicah ali v kakšnih domovih starostnikov. V programu pa je vključena tudi kulturna mediatorka za albanski jezik, tako da je to sporazumevanje enostavnejše. Program traja 6 mesecev in predvideno je do leta 2022 kar 5 izvedb. Fotoutrip, socialne aktivacije in čisto na koncu morda še tudi omembe nekaj drugih programov, kjer vključujemo migrante in priseljence, tako lahko omenim od programa usposabljanja za življenjsko uspešnost, Most do izobrazbe, potem je tu Beremo in pišemo skupaj, namenjeno prav albanskim ženskam. Nekaj udeležencev imamo tudi iz programa Projektno učenje za mlajše odrasle. Prav tako imamo nekaj udeležencev tudi v Zavodu za prestajanje kazni zapora v obliki delovnih terapij. Potem so razna medkulturna in kulinarična srečanja z tujci ali migranti in dogodki v sklopu tednov vseživljenjskega učenja, parade učenja in dogodki v sklopu večgeneracijskega centra Štajerske.